Medtem ko so se Američani 5. novembra odpravili na volišča, da bi izbrali svojega naslednjega predsednika ali predsednico, se je kosovski umetnik v središču Đakovice posvetil prav posebni metodi risanja. Na tleh je ustvaril portreta ameriške demokratske predsedniške kandidatke Kamale Harris in republikanca Donalda Trumpa, namesto krede ali drugih pigmentov pa je uporabil kar različna posušena semena. Današnji dan je zaradi predsedniških volitev v Združenih državah Amerike zelo pomemben za ves svet. Te volitve so v središču pozornosti vseh nas. To je pomemben dan tudi za nas na Kosovu. Verjamem, da bosta kljub tesni tekmi v ZDA prevladali demokracija in svoboda. Alkent se je v preteklosti že večkrat lotil podobnih projektov in iz semen med drugim ustvaril podobo ukrajinskega predsednika Volodimirja Zelenskega in nekdanje nemške kanclerke Angele Merkel, pa tudi različnih zvezdnikov in zvezdnic. Suha semena je v mesto prinesel v vrečah in v plastičnih škatlah, ki jih je med delom položil na tla. Danes sem razkril portreta Harrisove in Trumpa. Mozaik meri 2 metra krat 3 metre in pol. Uporabil sem približno 100 ali 120 kg žit, kot so koruza, riž, sončnična semena in tudi nekatera druga semena. Gre za umetnika, ki se s tem hobijem ukvarja že več kot 10 let in ki je s svojimi umetninami postavil že več svetovnih rekordov. V Guinnessovo knjigo rekordov se med drugim zapisal s sliko iz semen iz leta 2019, ki je merila osupljivih 560 kvadratnih metrov.